Odvisno od izvedenke je Renault Talisman opremljen s prilagodljivim regulatorjem hitrosti, ki ga lahko vklopite prek gumba na osrednji konzoli. Na instrumentni plošči zasveti zelena opozorilna lučka, prilagodljivi regulator hitrosti, ki kaže, da ta funkcija deluje. Prilagodljivi regulator hitrosti omogoča ohranjanje izbrane hitrosti, pri čemer se ohranja enaka varnostna razdalja do sprednjega vozila na istem voznem pasu. Prilagodljivi regulator hitrosti omogoča zaviranje vozila do 1/3 zmožnosti zaviranja vozila. Voznik bo morda moral bolj zavirati, odvisno od situacije. Potovalno hitrost lahko spreminjate prek stikal za nastavitev na volanu.